Slavko Ivančič v nadaljevanju oddaje Radioaktivno z mano. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Lep dan, ni sicer sončen, mal vetrska je na morju, ampak karkoli, za april čisto redno. Slavko, letošnje leto je v tvojem koledarju napisano 65-45. Joj, redi, kaj se jaz to nekaj povedal? A, se pravi 45, ja, to bo še nekaj več od 45, to je moja karijera. Gremo proti 50-im, ne, in seveda, letnik 54, 64 polnih, 65 bo novembra, to je pa. Obdaril pa si se dejansko že v lanskem letu, ko si izdal album Med valovi in oblake. Ja, veš kaj, obdaril je mene, ne vem, mene je obdaril nekdo na nebu, moja soproga, moji otroci in prijatelji moji, to pravi, obdarili so me s to željo in voljo za preživetje. Za preživetje, ker pravijo, da tega primera zelo malo ali ni takih primerov, da sem po komi, po mesecu dni, niti nisem bil pokreten, nisem govoril, karkoli mrtev sem bil, kar naenkrat sem se zbudil in to je to, ampak nekdo je nad mano in ki mi verjame in jaz upam samo, da mi verjel in da ne bom razočaral. Z omenjenega izdelka si po skladbi nekoč sedaj dal eter novo skladbo z naslovom Dan ob tebi. Dan ob tebi, to je Gaber Radojevič. Ne vem, koliko poznate Gaber Radojevič, on televiziji dela, partner le sirk, oče, otrok in vse skupaj. Prekrasno, sodelujemo že leta in leta, prekrasna oseba, prekrasen glasbenik, karkoli in enostavno, to sem si želel, to je prekrasna zadeva, dosti življenja mojega v celi te zgodbi, ne? Nekočko roke se umirijo in čas odnese stran, take zadeve se dogajajo, ampak moramo verjeti, jaz verjamem v to in da mi samo en dan od tebi, dovoli da pokažem ti, kdo sem. Preden sanje skrijem in pozabim te, daj mi samo en košče kraja. Prekrasno. In moram reči, da sem prav vesel, televizijo sem že skoraj vse obdelal, zelo sem veseli. Tudi na nacionalki, na Pop TV-ju, ponosom rečem, da presenečen sem pozitivno. Kaj ti, usporedno skladbo je še tudi video spot? Ja, in ta spot je, dečko, Lenard, ne vem, če ima 18 let, fantastična zadeva, delamo, to je že drug spot, pol bo nekje avgusta, morje ti povej, tudi moja plošča, morje ti pojemal, se bomo z morjem igrali, Portoroški zaliv, Piran, Portorož, barke, ne, po domače povedano in vse to, ne, ampak vedno govorim o tem fantu Lenartu, prekrasno in tudi, bi rekel, zelo vesel, eno sodelovanje, kjer ne vidim konca in zelo sem zadovoljen predvsem, kako funkcioniram z mlajšimi ljudmi. Bova pa sedaj Slavko skladbo poslala tudi našim poslušalcem, zato beseda je tvoja, da jo pospremiš na pot. Lep dober dan vsem poslušalcem, lepo poslušajte Dan ob tebi, Slavko Ivančič, nova plošča oziroma ta stara plošča, nova plošča karkoli, Med valovi in oblaki, izbral sem si tudi video spot, naredil, končal, prekrasno, poslušajte, te probajte se za sekunde malo odmakniti v dogodkih, kar doživljate, kar ne doživljate, skratka, nič ko hudo ni, ampak na momente, za mogoče za ne 3 minute, en prekrasen komad, eno lušno besedilo in tudi moje petje, Dan ob tebi, Slavko Ivančič. Slavko Ivančič, vi poslušate oddajo Radioaktivno in bodite aktivni. Napolni besede mi v srce, povej mi.
mi, da sem tvoja misel in tvoj greh. Od tebi kot angel pazim te in zatiram svoje sanje, moje misli, moje solze so le upanje. Daj mi samo en dan od tebi, dovoli da pokažem ti kdo sem, preden sanje skrijem in pozabim te. Da zaspi in naj mi listje skrije vse tvoje sledi. Le v sanjah ostaja upanje, ker ta zgodba nima konca, bodo moje misli, solze se zamaj.